Lepo zdrav, Aleš Lisec tukaj. Trenutno sem v hotelu Habakuk, rano jutro, kot običajno sem prišel na svoje predavanje prezgodaj. Potem imam čas še, da popijem tukaj lepo kavico, potem pa se v miru odpravim pred predavalnico, kjer bom počel kaj. Sprejemal bom svoje goste, udeležence seminarja. Dobri predavatelji, dobri govorniki, vedno pred predavanjem, pred svojim nastopom, poklepetamo s posamezniki iz občinstva. Zakaj je to? Zato, ker na ta način vzpostaviš boljši stik z občinstvom, ugotoviš, kdo dejansko tvoje občinstvo je in potem, ko pride do tega nastopa, to ti je manj treme, zato ker govoriš ljudem, s katerimi si se že prej neformalno pogovarjal. Se pravi, en tak klepet pred predavanjem svetujem vsem, ki se ukvarjate z javnim nastopanjem. Pomagalo vam bo, publika vas bo imela raje, bolje vas bo sprejela, v občinstvu boste tudi takoj opazili tiste ljudi, s katerimi ste se pred seminarjem, predavanjem, nastopom, prezentacijo pogovarjali. Se pravi, eno pravilo uspešnega javnega nastopanja je, vedno se družite s svojim občinstvom pred nastopom, poklepetajte z njimi, vzpostavite dober kontakt s svojim občinstvom.